In dobrodošli v mojem videu, z vami sem Noven Kulman in danes bom naredil, zbiram Q&A vprašanja kot video. Preden pa začnem s tem videom, bi pa rad povedal, da se vsem zahvaljujem za Jurija 700 naročnikov oziroma Jurija 710 naročnikov. Hvala vsem, ker smo prišli do res tako zelo velikega števila. Hvala vsem za support, za podporo na kanalu. Res, vsem hvala, upam, da bomo prišli še do več naročnikov, saj do 2 Jurija ali pa 3 Jurije. Jaz si vsaj toliko želim, da bi prišli. No in gremo kar na video. Naredil bom po res dolgem času nov Q&A video, tako da mi prosim pod komentarje vsi napišite vprašanja, upoštevam pa, da morajo biti vprašanja čim bolj izvirna, zanimiva, zabavna, smešna. Ne smejo biti, na primer, kot vi ponavadi včasih pišete, ali si gej, ali si peder, pa še kakšne druge čudne vprašanja. Morajo biti čim bolj zanimivejša, pa izvirna, seveda. Pa ja. Pa morajo biti, seveda, v redu vprašanja. Ne smejo biti neka neprimerna vprašanja. No ja, in to je bilo tudi za danes vse. Če so uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribite name in mi seveda pišite pod komentarje in nasvidenje.